Veselo v novo šolsko leto. Podaljšana petnajstica do Sore. Poletna gradbišča lovijo roke. Leto dni brez direktorja. Cerkvica na hribu. Poletna noč v Smledniku. Jesenske serenade v Zbiljah. Počitniški športni uspehi. Dobar večer in lepo pozdravljeni. Začelo se je novo šolsko leto in v naši občini je šolski prag 4 osnovnih šol in 2 podružnic prvič prestopilo 168 učencev. Župan Nejc Smole je obiskal prav vse prvošolce. Naša ekipa pa je obiskala 2 šoli. Osnovno šolo Medvode, kjer se ponašajo tudi z največjo investicijo v šolski prostor, saj so dobili dvigalo za gibalno ovirano učenko, in osnovno šolo Simona Jenka Smlednik, kjer pa so šolsko leto začeli z zamikom šele v ponedeljek. Podobno kot tudi na Topolu, kjer je v šolske klopi sedel le en prvošolček. Po zadnjih podatkih, ki še niso bili dokončni, naj bi to šolsko leto osnovno šolo Medvode obiskovalo kar 379 učencev. Prvič je šolski prag prestopilo za kar 2 razreda prvošolcev, v enem je tako 26 in v drugem 27 otrok. In kakšno obljubo so morali dati županu? Jaz moram reči, da sem pravzaprav 2 stvari samo prosil v nagovoru prvošolcev, in sicer to, da če se le da, kar se da, največkrat znajo tudi ceniti svoje učitelje, ker dejansko res verjamem, da imajo učitelji eno najbolj zahtevnih poslanstev, da vzgajajo te naše mlade v potem, ko zapustijo osnovno šolo, že kar mlade odrasle. In drugo predvsem, da v to ne dvomim, da se bodo učili, ampak predvsem to, da s temi sošolci, kjer so zdaj začeli, s katerimi so začeli, da na koncu 9. razreda ostanejo povezani, ostanejo prijatelji in predvsem, da si znajo medsebojno pomagati. Se mi zdi, da je to danes mogoče v družbi največkrat vprašanje, a smo tega sposobni ne, in če bojo to naši mladi, naših preko 160 prvošolarjev v občini Medvode znali, potem se nam tudi za našo skupnost ni bato naprej. In kakšni so njegovi spomini na prvi šolski dan? Mislim, da se ga ne spomnim kaj dost, no, spomnim se, da so nas, mislim, da takrat sprejeli v Rdeči križ, zdaj ne vem, lahko, da je to narobe, ampak v Pionirčke ne več, mojo generacijo, pa rutke smo dubali, to sem videl, je danes še vedno isto, pa spomnim se, da smo še pol na sledolet, no, tako da, mislim, da so mi kar vse te standardni spomini ostali, ki ostanejo prvošolcem. Je pa res, da je mogoče danes tudi malo drugače, da otroci tudi vsem so malo drugačni otroci, kot smo bili 15-20 let nazaj. Torej, mogoče kako si ti danes prišel v šolo starši, ali so te pripeljali? Ja. Mami pa oči sta me pripeljala, pa sem pa prišla, sem pa bila ful vesela. Čakaj, česa se pa ti najbolj veseliš? Se veseliš prvega dneva v šoli in kaj se ti zdi? Ja, še veselim. Ko se tebi zdi prvi dan v šoli in česa se boš najbolj veselil? To, da sem prišel v šolo, da sem vesel, ko me je pripel v avti. Vesela? Da se bom veliko naučila. Ko se bomo učili. V poletnih mesecih so v osnovni šoli Medvode na pobudo staršev, učencev in učiteljev izvedli investicijo v gradnje osebnega dvigala, s katerim so funkcionalno oviranim učencem in učenkam ter obiskovalcem na invalidskih vozičkih omogočili dostop do učilnic v prvem nadstropju. Investicija je stala dobri 40 000 evrov in osnovna šola Medvode je tako postala edina v občini, ki je dostopna vsem. To je bil kar lep, dolgotrajen postopek, predno smo prišli do tega dvigala. Namreč 3 leta so se dogovarjali, pregovarjali, kako bo s tem dvigalom, ampak kdor čaka, dočaka, in mi smo letos dočakali tole dvigalo, ki bo veliko, to je ena velika pridobitev za našo šolo, ker imamo gibalno ovirano učenko, pa ne samo ona, predvidevamo, da se bo sigurno še kdo najbrž vpisal v našo šolo, ki bo imel težave pri gibanju. Lahko tudi kdorkoli od nas kdaj kaj zboli, si poškoduje nogo ali karkoli, in s tem dvigalom si bomo olajšali gibanje po naši šoli. V izjemno kratkem času je podjetje Matriplan in Erdu uspelo montirati dvigalo s kabino, ki omogoča prevoz 5 oseb oziroma osebe na invalidskem vozičku spremljevalca. Otvoritveni trak pa je z malo pomoči prerezala njegova prva uporabnica Maruša Čarman. Da lahko grem gor, pa da lahko grem v knjižnico pa v računalnico. Dvigalo je v rabo predal župan občine Medvode Nejc Smole in na krajšo slovesnost, malo za šalo in bolj za res, prinesel tudi darilo, uporabno dovoljenje za dvigalo. Že v nagovoru sem rekel, da je to najbrž majhen korak za skupnost, pa velik za tistega, ki to potrebuje.
investicija vredna dobrih 40 tisoč evrov, zagotov ni bila med večjimi, je bila pa saj za osnovno šolo Medvode in za Marušo nujno potrebna. Tako da sem vesel, da smo uspeli tudi to nekako zapeljati. Hvaležen vsem sodelavcem, tako v občinski upravi kot na osnovni šoli, ravnateljci Hišniku, da so uspeli v tem kratkem času pridobiti gradbeno dovoljenje, izvesti vsa, se pravi, najprej zidarska dela, potem pa tudi sama vgradna in pa zaključna dela. In posebej sem vesel, da je upravna enota tudi včeraj oziroma danes izdala uporabno dovoljenje. Se pravi, nam je uspelo cel ta paket izpeljati v relativno kratkem času. V osnovni šoli Simona Jenka Smlenik so letošnje šolsko leto začeli z zamikom, torej šele v ponedeljek. Ste imeli kakšno zadrego okrog tega? Ne, to so starši, sicer je to tudi bilo, recimo na željo kar nekaj staršev. Nismo imeli zadrego, imeli smo pa cel kup prednosti. Tako smo lahko organizirali predavanje kognitivna znanost v 21. stoletju. Za šolo v 21. stoletju, ko je bil sicer predavatelj zaseden celo šolsko leto. Danes smo lahko, torej je imela policija čas, da nam je to organizirala, kajti sicer v petek ne bi imela tega časa. Vse skupaj bomo pa seveda nadoknadili ta petek, 23. septembra, ko bomo organizirali državno prvenstvo v gorskih tekih. V letošnjem šolskem letu se ne obetajo kakšne bistvene novosti v programu in organizaciji osnovnih šol. Je pa res v pripravi zakon v osnovni šoli, ki bo pa prinašal neke novosti, recimo obvezni drugi predmet, tuji jezik. Toda veljati naj bi začel 1.9.2018, do takrat je pa še v razpravi. Gre v pravi smeri po vašem mnenju? Glede tujih jezikov prav gotovo. Glede podaljšanega bivanja pa sem bolj v dvomih. Učence so letos pričakala tudi nova in obnovljena igrala. Gre za naložbo v vrednosti 15 tisoč evrov. Doboršen del sredstev so prispevali z uspešno izpeljanimi papirnimi akcijami. Ta igrala so kupljena z pomočjo staršev, iz sklada staršev. Cel projekt imenitno vodi gospoška Podgoršek, ki se ji gre zahvaliti za to reč. Ona je to tudi inicirala. Torej nekaj talnih iger, ki so tukaj, nekaj tobogan in guncenca. Tako da drugo leto bomo s tem še nadaljevali. Tudi te prvošolčke, tako kot vse, ki so s šolo začeli že v petek, je prišel pozdraviti župan občine Medvode Nejc Smole. Tudi ti so mu morali obljubiti le dvoje, da bodo spoštovali svoje učitelje in da si bodo med seboj pomagali. To, da se bodo pridno učili, namreč ne dvomi. Staršem je v maniri svoje babice svetoval, naj se zaradi kur in otrok ne kregajo in naj učiteljem vrnejo avtoriteto, slednjim pa naj ne obupajo. Tudi kipar mora 99-krat udariti s kladivom pod letu, preden se 100-tič kamen odkruši ravno tako, kot je treba. Napovedal pa je tudi tri naložbe v šolski prostor. Osnovna šola Smlenik je namreč poleg podružnične šole Topol in vrtca Medvode vključena v projekt energetske sanacije po sistemu javno-zasebnega partnerstva. Gre za preko milijon evrov vreden projekt. Samo 9% celotne naložbe pokrije občina, 40% Evropska unija, kar 51% celotne naložbe pa pokrije zasebni partner. V konkretnem primeru torej Petrol, ki je bil v konkurenčnem dialogu izbran za najbolj ugodnega ponudnika. In zakaj naj bi zasebni partner sploh vstopil v takšno partnerstvo? Ker bo saniran objekt energetsko manj potraten, se bo skozi dogovorjeno število let investitorju ta vložek vračal skozi ustvarjene energetske prihranke. Kot pravi županec Mole, pa pogajanja niso najlažja. Država je namreč na tak način oblikovala razpis kljub temu, da ve, da sta največ dve zasebni podjetji sposobni vstopiti v javno-zasebno partnerstvo, v lokalnih skupnostih, podhranjenih na tem področju, pa je ogromno. Če se v eno podjetje zapodi 100 občin, ki predlagajo, ne pridejo k njim, potem to podjetje lahko začne izbirati. No, da skrajšam, konkurenčni dialog oziroma pogajanja so zelo trda. Vsem verjamem, da bomo do konca septembra uspešni in da bo naslednjo
naslednje počitnice, torej naslednje šolske, glavne šolske počitnice, bomo imeli kar nekaj gradbišč tudi na osnovnošolskih objektih. V kratkem pa se obeta tudi prenova športnega poda v šolski telovadnici. Občina Medvode je namreč uspešno kandidirala na razpisu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport in bo za prenovo športnega poda pridobila nekaj manj kot 42 tisoč evrov. Preostala sredstva, investicija je namreč ocenjena na približno 80 tisoč evrov, pa bo zagotovila občina sama. Prenova poda športnim parketom je nujno potrebna za izboljšanje varnosti v telovadnici, saj je obstoječi pod izjemno dotrajen, nevaren in zahteven za vzdrževanje. Zakaj Smlednik? Zato, ker je poleg Preske edini, ki ima še res tisto čist staro oblogo po tleh, ki ni več primerna že dolgo časa. V Preski zato nismo kandidirali, ker se nam zdi na nek način vprašanje šole preveč odprto, da bi bilo pametno vlagati noter 150 tisoč evrov. Obe šoli pa delita še eno problematiko. Z naskokom je največji problem prostorska stiska. Imamo vse več razredov, lansko leto smo jih imeli recimo 13, letos jih imamo 15. Vsega skupaj imamo 17-18 učilnic in v letu dveh bomo popolnoma prebukirani, bom povedal stojko. Prvič je šolski prag in prag telovadnice osnovne šole Simone Jenka Smlenik prestopilo 32 učencev, nekaj preveč za en sam razred. V prihodnje naj bi število oddelkov naraslo celo na 18, kvalitetnega prostora pa je le za 14 oddelkov, zato naj bi še v letošnjem letu iskali idejno rešitev. Moram reči, da so mi zelo všeč tiste občine, ki razmišljajo tudi modularno, se pravi, da se da enkrat uporabiti za učilnico, drugič pa potem mogoče kot za kaj drugega. Prostorska stiska pa ni problematika podružnične osnovne šole Topol, kjer je župana ta dan pričakoval le en prvošolček. Mi si bomo čez vse prizadevali, da osnovna šola funkcionira naprej. Večkrat sem že rekel, da je na Katarini, po mojem mnenju, prav osnovna šola eden izmed tistih močnih elementov, ki konstituirajo kraj in delavci gor so predani. Tudi, če pomislimo letos, res samo en prvošolček, ampak lansko leto jih je bilo pa 10. Tako da pa trend priseljevanja, osnovna šola Katarina bo energetsko sanirana in ker bo energetsko sanirana, bo to še razlog več, da ostane tudi naprej. Čeprav je bila v letošnjem letu ob rekonstrukciji ceste z izgradnjo še manjkajočega pločnika na relaciji gasilski dom z Bilje do mostu čez Savo, zagotovljena varna šolska pot vse do Hraš in čeprav učencem več ne pripada šolski prevoz, saj so šoli bliže kot 4 km, pa vendarle ostaje režim enak kot je bil. Torej tudi ti učenci še dobijo urbano za prevoz z avtobusi LPP-ja. Podobno velja tudi za prevoze v ostalih šolah in to kljub temu, da so na novo zagotovljene varne poti po strokovni oceni, ki pa ni nujno, da tudi po oceni staršev. Dejstvo pa je, da občina za subvencioniranje javnega potniškega prometa letno nameni skoraj da 500 tisoč evrov. Trenutno 230 tisoč evrov za šolske prevoze in 180 tisoč za ostale linije LPP-ja. In nekako logično bi bilo, da za vsako izgradno dodatnega hodnika za pešce, kamor vržemo tudi ogromno enih sredstev, bi se ta znesek po moji logiki moral znižati, se pravi, bi več otrok moralo priti peš. Zdaj, dokler to projektiramo in dokler smo v fazi pogovorov in veselja nad izvajanjem investicije, to vsi razumemo, no potem, ko se to enkrat izvede, se pa to kar pozabi. Tako da v prihodnosti bojo recimo linije LPP-ja še vozile, ampak ne vem pa, če je nujno, da občina plačuje urbane za otroke, ki nimajo 4 km, ki nimajo res črnih točk več na sami trasi. Spremembe, kar se prevoza v šolo tiče, pa so bili deležni nekateri učenci osnovne šole Preska. 1. septembra je namreč avtobus Ljubljanskega potniškega prometa številka 15 prvič uradno zapeljal po novi progi. Linija, ki je do sedaj vozila od Stanežič prek Pirnič do Medvod, se odslej odpelje še skozi Presko in od tam naprej do Sore in potem v obratni smeri. Od prve ideje pa do realizacije prevozov je bilo vloženega veliko truda, a v letošnjem letu je občini Medvode v sodelovanju z Ljubljanskim holdingom in krajevnimi skupnostmi na območju proge ter na vse zadnje sodelovanjem osnovne šole Preska to tudi uspelo.
Podaljšana proga ljubljanskega potniškega prometa številka 15 je izjemno razveselila zlasti prebivalce Sore, Rakovnika, Goričan in Vaš, pa tudi tiste prebivalce Preske, ki jim je peš pot do Medvod doslej predstavljala pretežak zalogaj in bodo prevoz 15-ico izkoristili za lažjo pot do Medvod in more biti potem tudi naprej do Ljubljane. Kaj, jaz mislim, da gre za eno veliko pridobitev, ki so jo ljudje veseli. Jaz sem jo pa zato posebej vesel, ker je bila tako toplo sprejeta med ljudmi. Ne? Ker vidiš, da narediš eno stvar, pa so jo ljudje veseli, da gremo vsi v neko skupno smer. Seveda nam je pa zdaj v interesu, da bi bila ta linija kar se da polna. Iz tega mesta gre zahvala res tudi osnovni šoli, ki je razumela, da ta nova linija pomeni neko dodano vrednost in če jo želimo ohraniti, zdaj bo pol leta bo poskusna. Smo tudi otroke prestavili na to linijo, torej šolski prevozi se zdaj odvijajo na liniji 15. S tem dobimo neko osnovno maso tistih, ki jih prevažamo vsak dan, potem pa res računamo še na vse ostale, da bodo zagrabili in linijo izkoristili, kar se da. Število prevozov je za prvih nekaj mesecev zasnovano dovolj pogosto, da bodo možnost ugodnega prevoza lahko izkoristili vsi, ki so si tega želeli. Saj bo na začetku dnevno več kot 50 voženj v obe smeri. Vozila bo od ponedeljka do petka in je časovno usklajena s povezavo do 25-ice, ki vozi v Ljubljano in 30-ice, ki vozi do Vodic. V prometnih konicah bodo intervali na pol ure, sicer pa na 50 do 60 minut. Linija 15 je časovno usklajena za prestopanje z linijo 25. Prestopati je mogoče tudi na linijo 30 v Medvodah in na liniji 1 in 8 v Ljubljani. Število voženj je res veliko. Jaz mogoče imam tukaj malo dvomov, a bo šlo ves čas skos, ampak konec koncu ne smemo pozabiti, da na to linijo gravitira skoraj 4000 ljudi. To je dovolj velika masa, da če bo interes po trajnostni mobilnosti po uporabi potniškega prometa, potem jaz ne vidim nobene bojazni. Konec koncu ne smemo pozabiti, da se ta del tudi razširja, da gre linija mimo Heliosa, da gre linija praktično mimo vrat Sožefija in Papirnice in pa da obrne pred Brinoksom. Tako da tudi te velike gospodarski subjekti, ki jih ta linija povezuje, upam, da bojo odnesli en del. Občinska uprava upa tudi, da bo nova linija olajšala življenje občanom in razbremenila prometno obremenjen center občine. Jaz bom rekel, da to ni le korak za to pridobitev, ampak jaz bom kar rekel, da je skok pridobitve. Ne? Se pravi, šolarji, zaposleni, upokojenci, vsi, ki dnevno obiskuje tudi zdravstveni dom Medvode, bojo s tem imeli javni promet, javni potniški promet, povezani bojo z Medvodami, bistveno lažje bo. Jaz bom tudi tukaj rekel, da je en velik korak tudi pri temu, da ljudem ne bo treba več z avtom v Medvode, parkirišče iskati, ker je že tako preobremenjene so same Medvode s prometom, ki pride iz drugega dela Gorenjske, tako da je ena velik skok, velika pridobitev za ta del Medvodna. Občina Medvode pa je sprejela še eno odločitev, da ne bodo več plačevali podvojenih prevozov na relaciji Sora-Preska, so s tem šolskim letom ukinili šolski avtobus in otroke preusmerili na 15-ico, kar je sicer vzbudilo nekaj pomislekov, a pri večini je bila ta rešitev vendarle pozitivno sprejeta. Z novo šolsko potjo se učenci spoznavajo v tem tednu, učenje samostojnosti in vožnja z avtobusom pa prinaša še dodatne prednosti. Zagotovo gre pa še za en element, ki ga dosedaj naši učenci niso bili deležni. Gre torej za to, da lahko iz recimo vasi Sora v popoldanskem času, izven šole recimo, učenec sede na avtobus in se pripelje morda v Medvode, zdravstven dom, na kepico sladoleda, v knjižnico ali pa na kakšno drugo dejavnost v športno dvorano. Lahko ga zanese morda celo dlje proti Ljubljani. Torej, iz te pozitivne plati gledamo to spremembo in to pozdravljamo. Nova proga je nastala na pobudo številnih občanov in je plod trdega dela občinske uprave, ki je dosegla dogovor o uvedbi proge. No, na tem mestu gre reč posebna zahvala celemu holdingu, se pravi od ljubljanskega župana gospoda Jankoviča do Zdenke Grozdetove, do direktorja LPP-ja, ki je z mano v pisarni sedel, ker ne vem, če lahko preštejem na prste obeh rok, kolikrat sva sedela za to linijo in usklajevala.
Videli se je, da je tudi z njihove strani neka naklonjenost. Že res, da so Medvode drug največji lastnik Ljubljanskega holdinga, pa vseeno, če ne bilo tega občutka, da se je treba povezovati, najbrž tudi do tega ne bi prišlo. Po drugi strani pa je župan nadvse zadovoljen tudi s sodelovanjem krajevnih skupnosti pri tem projektu. Čudovito je, kadar vidiš, da so predsedniki člani svetov zagreti, da podpirajo, da pridejo z dobro voljo in takrat pravzaprav nekako tudi tiste ovire, ki se pojavljajo in ta linija je imela kar nekaj ovir, kar nekaj časa, pa potem korak za korakom odpadajo. Podaljšana linija 15 bo obratovala testno pol leta. V tem času bodo na občini Medvode in Ljubljanskem potniškem prometu zbirali mnenje občanov in na podlagi teh, ter seveda števila potnikov, potem so oblikovali optimalno število prevozov. Vozne rede si lahko ogledate na spletni strani www.lpp.si ali jih dobite v potniškem centru Ljubljanskega potniškega prometa ter v prostorih turistično-informativnega centra Medvode na železniški postaji. Torej, trenutno je takole. Linija 15 je poskusno podaljšana, linija 25 pa predvidoma do konca septembra skrajšana do obračališča pri nogometnem igrišču. Zakaj? Ker se bo predvidoma do takrat izvajala druga faza obnove Medvoške ceste, vse od podvoza z državno cesto do končne postaje linije 25. Postajališči z oznako Novo naselje in Medvode naselje v času delne zapore ceste sicer ne bosta v uporabi. In glede na zadnje informacije iz oddelka za okolje, prostor in razvoj, dela potekajo po načrtih. Rekonstrukcija Medvoške ceste je bila v tem mandatu na prvem mestu prioritetnih projektov, ki jih je predlagala krajevna skupnost Medvode center. Na podlagi javnega naročila je bila kot najugodnejša izbrana ponudba podjetja Eurograd v vrednosti dobrih 235 tisoč evrov, vključno z DDV-jem. In kakšen je načrt? V sklopu del se bo oziroma se je delno že obnovila voziščna konstrukcija in odvodnavanje. Na novo se bodo uredile površine za pešce, ki bodo širše od obstoječih, skupaj z javno razsvetljavo. Obnovila se bodo postajališča avtobusnega prometa in obstoječa križišča. Za zagotavljanje varnosti pešcev bodo zgrajene hitrostne ovire pri prehodih za pešce in na križišču z Donovo cesto. Kot sporočajo iz oddelka za okolje, prostor in razvoj, dela na Medvoški cesti potekajo brez zapletov, skladno s pogodbenimi določili. Povečal se je le obseg del, dodatno se bo namreč obnovilo avtobusno obračališče. Izvedlo se bo popravilo in asfaltna preplastitev večje udrtine nasproti garaž in dodatno je predvidena tudi postavitev 6 novih klopi. Zaradi dodatnih del se je pogodbeni rok nekoliko podaljšal, vendar ostaja znotraj roka, ki so ga napovedali ob začetku gradnje. Torej bo investicija zaključena do konca septembra. Uradno odprtje pa načrtujejo že v sklopu dogodkov ob Evropskem tednu mobilnosti. Dogovorjenih rokov se uspešno držijo tudi v podjetju Gratel, ki je bilo izbrano za izgradnjo krožišča z rekonstrukcijo navezovalnih krakov na Senici. Obstoječa cesta je bila preozka, brez ustreznega odvodnavanja, vozišče na posameznih delih dotrajeno, brez urejenih površin za pešce in brez urejene prometne signalizacije. Nova ureditev predvideva izgradnjo krožnega križišča premera 37 metrov, v sklopu katerega bodo urejeni tudi navezovalni kraki. Celotna cesta od Cvetja do Senice pa bo opremljena s kolesarsko stezo, hodnikom za pešce in javno razsvetljavo. Z investicijo v občinski upravi sledijo celostni prometni strategiji občine Medvode, saj bo s tem zgrajena tudi varna šolska in sprehajalna pot, hkrati pa izboljšan prometni režim na cesti, ki je vedno bolj obremenjena tudi s tovornim prometom. Ker je bila izbrana ponudba podjetja Gratel v višini dobrih 517 tisoč evrov ugodnejša od pričakovane, bo celoten projekt izveden letos in ne tako, kot je bilo načrtovano v 2 letih. Kot sporoča iz oddelka za okolje, prostor in razvoj, gredo dela uspešno h koncu. V tem tednu bo Gratel do konca položil grobi asfalt, v naslednjem tednu pa se predvideva polaganje še finega asfalta. Rok za dokončanje del je že 15. september. Do takrat bodo vsa dela tudi zaključena. In če smo se v prejšnji informativni oddaji spraševali malo za šalo in očitno precej zares, kaj bodo sničeni dali v krožišče, verigo ali gare, menda oboje,
in še star plug. Od ponedeljka pa vse do 18. septembra bo potekala javna razgrnitev osnutka odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o prostorsko ureditvenih pogojih za plansko celoto 13 Smletnik. Spremembe so se pripravile zgolj za potrebe komasacije, ki se pripravlja na tem območju. Zato ne gre za spremembo namembnosti rabe zemljišč. V sredo ob 16. uri bo v sejni sobi občine Medvode organizirana tudi javna obravnava. Do 24. septembra se izteče javni razpis za prosto delovno mesto direktorja zdravstvenega doma za 4-letni mandat. Potem, ko je prejšnji direktor Rajko Vajt avgusta lani po 8 letih vodenja odstopil in se zaposlil v zdravstvenem domu Ljubljana, sta bila po naših podatkih objavljena že 2 razpisa. Bo v tretje šlo? Na prvi razpis za novega direktorja Medvoškega zdravstvenega doma pred 1 letom so se javili 3 kandidati. Eden je na to kandidaturo umaknil, Svet zavoda pa je po razgovoru sklenil, da preostala 2 kandidata nista primerna. Zato je bila za vršilko dolžnosti direktorice od 1. novembra 2016 imenovana zdravnica Nada Prešeren. Na drugem razpisu je svet zavoda decembra lani kot najustreznejšo kandidatko izbral zdravnico magistro Olivero Masten-Cuznar. Vendar si je, potem ko je januarja letos soglasje dala tudi Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja, premislila in odstopila od prijave in to 2 dni, preden bi o njenem imenovanju glasoval občinski svet. Prešernovi je tako občinski svet podaljšal vedejevstvo. Besedilo novega razpisa za delovno mesto direktorja, ki se izteče čez 14 dni, so razpis spremenili tako, da lahko direktor opravlja zadeve svojega delovnega področja 24 ur tedensko, preostali delovni čas pa lahko opravlja delo na drugem ustreznem delovnem mestu, bodi si v zdravstvenem domu Medvode ali pa celo pri drugem delodajalcu. Prav s to možnostjo bi radi pritegnili k razpisu več kandidatov. Kot smo neuradno izvedeli, namreč direktor, kljub visoki odgovornosti, še zdaleč ni imel najvišje plače v zavodu. Morda se zgodovina ponavlja. Tudi za zadnji uspešen izbor direktorja Medvoškega zdravstvenega doma so bili potrebni 3 razpisi. Da so aprila 2008 po enoletnem vedejostvu Vide Šuštaršič Bregar in potem, ko je dom vodila 8 let, za novega vodjo izbrali tedaj 35-letnega družinskega oziroma urgentnega zdravnika Rajka Vajda, ki je zdravstveni dom vodil 2 mandata. Medvoški zdravstveni dom je s 65 zaposlenimi uvrščen med manjše zdravstvene domove v Sloveniji, ki dobro posluje. Na koncu lanskega leta je imel na poslovnem računu skoraj 217 000 evrov nerazporejenih sredstev. Več kot 140 000 evrov iz preteklih let in še dobrih 72 000 evrov iz lanskega leta. Z izjemo zobozdravstva, tako za odrasle kot za mladino, so lani vse dejavnosti imele presežek prihodkov nad odhodki. Kot je navedeno v javno objavljenem poslovnem poročilu, je vzrok za negativen izid v zobozdravstvu posledica nedoseganja zadostne glavarine, previsokih stroškov zobne tehnike glede na standard Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije in prekoračitve obsega storitve za mladino od vključno 19. leta starosti naprej. V finančnem načrtu za letošnje leto je med drugim navedeno, da si prizadevajo skrajšati čakalne dobe tako v zobozdravstvu kot tudi v okulistični ambulanti. Vršilka dolžnosti direktorice Nada Prešeren pa je v zadnjem pogovoru za našo televizijo izpostavila težave zaradi delovanja referenčnih ambulant. V torek zvečer je v knjižnici potekalo odprtje razstave avtorice Irene Krasnik in Grete Skvarča, ki sta članici fotosekcije društva Fofite. Za motiv sta izbrali cerkvice na hribu, ki so zanimive bodisi fotografskemu očesu ali pa bogato podprte z ljudskim izročilom. Med razstavljenimi fotografijami lahko občudujemo tudi cerkvice na hribu naše bližnje okolice, na Šmarni gori in na Brezovici nad Katarino. Odprtje razstave je s svojim bogatim znanjem o ljudskem izročilu dopolnila Dušica Kunaver.
Osnovna ideja za fotografsko razstavo na hribčku Cerkvica je tipičen motiv slovenske pokrajine s cerkvico na hribu in pa bogato ljudsko izročilo. Iskali smo, da bi več slovenskih cerkva predstavile, ne samo v ožji regiji, tudi okolj, no, na koncu ugotovile, da Koroške nisva zajele, pa Prekmurja tudi ne, ker pač ni bilo niti ne časa, niti ni, ker moraš tudi najdeti pravo svetlobo, na zalogi pa teh fotografij ni bilo. Večina fotografij v črno-bele tehniki, nekaj pa zaradi lepše predstavnosti tudi barvnih. Gradivo sta avtorici zbirali eno leto, s tem, da je bilo nekaj fotografij predhodno že v arhivu. Katera vaša fotografija pa vam je posebej pri srcu oziroma ste mnenja, da vam je tudi uspela? Zelo mi je pri srcu tista le fotografija Jamnika, ker se mi zdi, da je premalo znana. Jaz sem najdla, tudi nisem poznala te cerkvice, ampak sem jo najdla v neki fotografski reviji angleški in potem sem jo šla ene parkrat pogledat, no in enkrat mi je uspel malo bolj tak dramatično ozadje dobiti in fotografirati. Greta Skvarča pravi, da ni fotografinja, ki bi posnela ogromno fotografij in potem izbirala najbolj uspelo. Fotografijo posname še leta krat, ko je prava svetloba in kompozicija. Irena je izbrala 12 cerkvic, jaz sem pa izbrala 6 cerkvic. S tem, da sem predstavila vsako cerkvico dvakrat. Enkrat v tem smislu, kako je umeščena v prostor, drugič pa v smislu zanimivosti, tisto, kar je neki ljudsko izročilo, tisto, kar ljudi zanima. Nisem se toliko, tudi potem, ko sem cerkve predstavila v tekstu, poglobila, kako so narejene, ampak kaj ljudsko izročilo pravi. Ker avtorica živi pod Rožnikom, je bila ena zelo uspelih fotografij prižig kresa na tradicionalnem kresovanju. Veliko zahaja tudi v Zelše na obrobju cerkniškega polja. Med temi cerkvicami ljuba Velika planina, sama tudi rada zahajam v hribe, tako da mi je sploh ta igra oblakov, svetlobe, senc. Ne. Dušica Kunavar je v nekaterih razstavljenih fotografijah povedala nekaj ljudskih pripovedk in legend o njihovem nastanku. Omenila je zanimivo dejstvo, da obstajata dve vrsti zgodovine. Ena je tista šolska, ob kateri pa ne smemo pozabiti, da so jo pisali zmagovalci. Druga zgodovina je pa tista ljudska zgodovina, ki si jo ljudstvo samo zapisuje v ljudski spomin. To pomeni v ljudske pripovedi. Zato so te pripovedi tako drozdragocene. Mi imamo dve vrste. Ena so te o nastanku, kako so vile Bled naredile, kako je ajdovska deklica na Vršič prišla. Torej, ta nastanek dežele, druga je so pa odmev na zgodovinske dogodke. Pridejo Turki pripovedke o Turkih, pridejo feudalizem pripovedke o graščakih, pridejo Francozi pripovedke o Francozih in se ljudstvo na svoj način odziva. Dušica Kunavar je v predavanju omenila kar nekaj simbolov ljudskega izročila. Eden takih je tudi leseni kozovc, biser slovenske kmečke arhitekture v svetovnem merilu. Ker gre za delo nešolanega stavbarja. In tukaj je res prvi ime, kozovc je sveto ime, ker je kozovc krekozu bogu Perunu posvečena žival, bog Perun je pa bog strele. No in poglejmo, še sredi 19. stoletja so kmetje na kozovc je dal drevesno rogovilo in za njo zataknil zadnji snop požetega žita in potem Perun ni metal strel na svojega kozla pa na svoje darilo. Odprtje razstave je bilo dobro obiskano. Nekaj ljudskih je zapel pevski zbor Društva upokojencev Medvode Sončna jesen. Fotografije, med drugim tudi cerkve na Šmarni gori in na Svetem Jakobu, bodo v knjižnici na ogled do 21. septembra. Konec septembra pa se obeta še prva samostojna razstava še enega člana fotografske sekcije Kuda Fofite Matevža Jeklerja. Ljubitelji kulture vsak september z nestrpnostjo pričakujemo, kaj bodo prinesle tokratne jesenske serenade. V cerkvi svetega Janeza Krstnika v Zbiljah je letošnji program včeraj odprl glasbeni trio,
Kristina Martinc in Janez Jocif na flavti ter sopranistka Kristina Taler, in sicer z renesančno in zgodnje baročno glasbo na temo Če glasba, hrana je ljubezni. Za medvoško občino so letošnje jesenske serenade jubilejne. 30-tič gostujejo v naših krajih, kar pomeni, da bo v letošnjem septembru na naših tleh potekal že 120. koncert. To pomeni tudi, da je v občini Medvode doslej nastopilo več kot 500 odličnih glasbenikov. Začeli smo v baročnem dvorcu Goričane, na dvorišču, ko ga je gospod Peter Militaro moral še pometati, pa plevel pulit, pa zidovi dobro načeti skrivati zavesami. Čarobno je bilo. Škoda, da so se leta 1999 vrata za zmeraj tam zaprla in smo potem morali biti v veliki cerkvi v Preski. Vse je bilo lepo, ampak tako čarobno kot v teh malih cerkvah, ko se serenade slišijo zadnja leta, pa ne. Letošnja prizorišča bodo v cerkvici svetega Mihaela v Dolu, v galeriji pod Kozovcem pod cerkvijo svete Marijete v Žlebah, na Smleškem gradu, začele pa so se v cerkvici svetega Janeza Krstnika v Zbiljah. Ta arhitektura, ta akustika, glasba in poezija si podajo roke in res je čarobno. Še vedno sem pod vtisom današnjega nocojičnega prvega koncerta. Lepo je. Lepo je, ko se zlije publika, izvajalci in glasba, padejo vse barijere. Bili smo kot ena družina v eni veliki dnevni sobi. Ja, v občini Medvode znate izbirati primerne lokacije za jesenske serenade. Tako kot vsako leto, ljubitelji glasbe od jesenskih serenad lahko pričakujejo resnično nekaj izvirnega in tudi ob 41. obletnici ni zmanjkalo navdiha in idej. Oblikovalec jesenskih serenad, gospod Boris Renar, je zelo tankočuten. Dodobra pozna glasbeno sceno v Ljubljani. In res zna izbrati za vsakega nekaj. V sredo 6. septembra so se v Zbiljah z renesančno in zgodnje baročno glasbo predstavili Kristina Martinc na flavti, Kristina Taler s sopranom in Janez Jocif na basu continuo in flavti. Vsi trije so izkušeni in visoko izobraženi glasbeniki. Kristina Taler je magistrirala na Akademiji za glasbo v Ljubljani, sedaj pa se ukvarja predvsem s poustvarjanjem baroka, dejavna je predvsem v tujini. Kristina Martinc je zaključila študij na Akademiji za glasbo v Ljubljani in postala prva diplomantka na kljunasti flavti na tej akademiji. Sedaj sodeluje v številnih ansamblih za staro glasbo, dejavna je tudi kot solistka. In pa Janez Jocif, katerega glasbeno sodelovanje s številnimi zasedbami je izjemno. Posveča pa se tudi preučevanju izvajalske prakse zgodne glasbe. Ja, v bistvu tale trojka je nastala prav za to serijo koncertov. Torej, s Kristino sva že parkrat, večkrat igrala skupaj, tudi sodeluje v ansamblu Kapela Carniola. Ta druga Kristina pevka je pa naj upovabila v bistvu v ta ciklus jesenskih serenad, kot je bilo to v bistvu zdaj naš prvi javni nastop. Kljub temu, da so se v skupino združili za to priložnost, pa težav s pripravami niso imeli. Ja, torej, najprej bilo treba izbrati program, kar je v bistvu kar pomembna stvar, kar mora biti
program prilagojen v bistvu izvajalcem, željam in pa zmožnostim izvajalcev. No, ker je bil program enkrat sestavljen, potem grejo stvari kar hitro. Treba je bilo par stvari še napisati, predvsem vse parte za flavto, ki so v bistvu diminucije napisane prav zdaj za to priložnost. Včasih so take stvari improvizirali, danes jih raje malo zabeležimo, tako da je v bistvu vaje so pa pač prijetna stvar v bistvu, tako da to ni ena huda obremenitev. Če glasba, hrana je ljubezni, potem igraj, je dejala povezovalka Tina Uršič. Ljubezen je bila namreč rdeča nit koncerta. Torej, za temo smo se izbrali pač ljubezenske pesmi z konca renesanse in pa začetka baroka, tako da je v bistvu, no, niso bile vse žalostne, nekaj je bilo tudi malo bolj poskočnih, ampak te srčne zadeve so zgleda še vedno rahlo otožne. Organizatorji jesenskih serenad vsakokrat pohvalijo izbor lokacij koncertov v naši občini in tudi tokrat se je izkazalo, da je Zbiljska cerkvica bila res dobra izbira za sredin koncert. Ja, akustika je za to glasbo idealna, se mi zdi, ni preveč odmeva, ni premalo. Celo stik s publiko je v taki mečkani cerkvici idealen, no tale ima tudi včasih so mečkane cerkvice akustično slabše, ampak tale je pač lahko rečem kar ena boljših v teh dimenzijah, tako da je v bistvu za nas enkraten prostor. Naslednjo sredo vas glasbena mladina Ljubljanska, občina Medvode in javni zavod Sotočje vabijo k poslušanju izjemnega mladega talenta, kitarista in citrarja, svežega maturanta Izidorja Tonka. Koncert bo v cerkvi svetega Mihaela v Dolu pri Sori. V soboto 2. septembra, ko so se nekateri že poslovili od poletja, nas je mešani pevski zbor svetega Urha Smlednik povabil na poletno noč v cerkev svetega Jakoba v Hrašah. Medse so povabili še citrarko Damjano Praprotnik in pianistko Evo Dobnikar. Prijetno domače vzdušje in intimnost, ki jo pričara cerkev svetega Jakoba v Hrašah, je bil odličen recept za večer, ki so ga pevci pripravili. Sprva so koncert želeli pripraviti na prostem, na dvorišču pred cerkvijo, vendar sta jim dež in nekoliko nižje temperature to preprečile. Petje v cerkvi, v takole akustični cerkvi, kot je ta, je bistveno lažje kot zunaj. Zunaj bi bilo pa bolj tako poletno, bolj sproščujoče, pa malo drugače kot običajno. Koncert je sestavljalo 11 pesmi, nekaj že prej izvedenih strani zbora, nekaj pa tudi prvič predstavljenih. Najprej sem skladbe izbrala jaz in sem jih predstavila pač vsem pevcem in so se strinjali in smo od tam naprej začeli. Všeč nam je tako, da je slovenski del in angleški del, se pravi malo za ljudi pa malo za nas. Prvi, bolj domače obarvan del je vseboval 6 slovenskih pesmi, vezanih predvsem na Gorenjsko in planine. Pred drugim delom je svoje spretnosti na citrah pokazala gostja Damjana Praprotnik, na klavirju jih je sicer spremljala Eva Dobnikar, program pa je povezoval Jan Bertoncel. Drugi del večera je bil sestavljen iz pretežno tujih, a znanih skladb. Velik aplavz sta svojo izvedbo Offenbachove Barkarole poželi Agata Malovrh in njena sestra Manca. Z mojo sestro Manco obedvi drugače hodva na solo petje, tako da nekak najin del ni bil tako težek kot del pevcev, da so peli potiho, da so zadeli vse tone. Mogoče mi je bilo težko, ja, to, ker sem se mogla skoncentrirati na to, kaj se sama pela, pa še ne to, kaj bodo pevci peli, ampak mislim, da nam je uspelo. Agata je zbor, v katerem prepeva 20 pevcev, prevzela pred slabim letom, ko je delo zborovodje po dolgih letih predal Andrej Žagar. Je zbor vodil Andrej Žagar in ker je dobil še enega otroka, je bila ta naloga zdaj pretežka. In je nekako vse oči so bile uprte vame, tako da sem pol ta zbor jaz prevzela. Sicer je še zdaj težko, ampak mislim, da bomo počas se bomo ujeli. No? Jaz sem sam želela, da bi zbor spet začel bolj pogosto nastopati, ker prej smo mogoče malo zaspali, na žalost. Nič kaj zaspani pa ne bodo do konca leta? Ja, najprej so na vrsti ponovitve koncertov, enkrat, mogoče dvakrat do novega leta. Za čas Božiča je pa predviden tudi božični koncert. Tega se zagotovo veselijo tudi vsi navdušeni obiskovalci, ki so tokrat cerkev v Hrašah napolnili do zadnjega kotička.
Že v minuli oddaji smo vam obljubili, da vam za tokrat pripravimo krajši pregled počitniških dosežkov naših medvoških športnikov oziroma športnikov, ki trenirajo pod okriljem medvoških športnih društev. Za tokrat le pregled uspehov članov Nordijskega športnega društva Medvode in uspehov, ki so se jih veselili v športni družini Žalbi. Andrej Žalbi je na cestni dirki dolgi 155 km na svetovnem prvenstvu v kolesarstvu za amaterje in masterje v Franciji konec meseca avgusta z nekaj drgninami in ranami osvojil 8. mesto, kar je po lanskoletnem bronu zanj manjše razočaranje. Konkurenca je bila sicer zelo huda, žal pa je imel nekaj smole tudi s padcem. Pred prvenstvom je sicer zabeležil 2. mesto na etapni dirki Hartberg, s 5 etapnimi zmagami je bil dolgo celo v rumeni majici. V svoji starostni kategoriji je prikolesaril tudi skupno 1. mesto v pokalu Šnjekope, za katerega štejejo rezultati oziroma zmagi doseženi na maratonu Franje in maratonu Alpe ter odlično uvrstitev na Jurišu na Vršič. Na zmagovalno stopničko pa je stopil tudi po krožni dirki na Pokljuki za pokal Bleda. In hčeri, Anja je trenutno vodilna v poletnem pokalu na tekaških rolkah, Saša pa se sicer pripravlja na novo sezono, tako da na rolkah tekmuje zgolj za trening. Zabeležila pa je 2. mesto v Novem mestu na tekmi okoli Grma 2017 in 3. mesto po ulicah Kranja, oboje v članski konkurenci. Iz Nordijskega športnega društva Medvode prihaja vesela novica, da pod nadzorom glavnega trenerja Aleša Grosa trenirata tudi 2 olimpijska kandidata. Prva je tekačica Barbara Jezeršek, ki trenutno živi in trenira v Avstraliji in je letos med drugim zmagala vse tekme celinskega pokala, drugi kandidat pa je nordijski kombinatorec Marjan Jelenko. Na klubski ravni pa so se udeležili mednarodne rolkarske tekme v Svetem križu pri Trstu, kjer je Anže Gros zmagal pri mlajših mladincih, Zala Jenko pri mlajših mladinkah in Gal Gros pri starejših mladincih. 2. mesto je pri starejših mladinkah dosegla Špela Zorjan, zabeležili pa so še 2 tretji mesti. Na mednarodni rolkarski tekmi na Salzburg ringu v Avstriji sta Gal Gros in Zala Jenko dosegla 2. mesto. Na tekmi za Geoplin pokal v Ložu pa sta v svoji konkurenci slavila. Nadaljujemo z rezultati tekem nogometnega kluba Jezero Medvode. Ekipa Cicibana U10A je v gosteh zmagala proti Interbloku z rezultatom 2:8. Ekipa Cicibana U10B je v gosteh izgubila proti Ekstrem Sodražici z rezultatom 6:2. Ekipa Cicibana U11 je doma zmagala proti športnemu društvu Tijan z rezultatom 6:0. Ekipa mlajših dečkov je doma zmagala proti Roltek Dobu, prav tako z rezultatom 6:0. Ekipa Združenih starejših dečkov Škofja Loka Medvode U14 je doma remizirala proti Žirem z rezultatom 0:0. Ekipa Združenih kadetov Škofja Loka Medvode je doma izgubila proti Naklo Tržiču z rezultatom 0:1. Ekipa Združenih mladincev Škofja Loka Medvode je v gosteh premagala Zarico Kranj z rezultatom 0:6. Na Ladi so policisti obravnavali prometno nesrečo, ki jo je povzročil voznik traktorja, ki je vozil v nepravilni smeri. Po nezgodi je pobegnil, a so ga izsledili in podali obdolžilni predlog na sodišče. Zaradi vožnje v prepovedano smer pa se je zgodila nesreča tudi v Medvodah. Tudi po tej nezgodi je voznik pobegnil, a je imel smolo, saj si je nekdo zapomnil registrsko številko vozila in so ga kmalu našli. Za povzročitev nesreče je prejel plačilni nalog. Tokrat so tatovi imeli nekaj dopusta, a ne vsi. Eden je v Medvodah iz Novogradnje ukradel gradbeni material. Policisti pa so obravnavali še kaznivo dejanje, neupravičena proizvodnja in promet s prepovedanimi drogami na Topolu. Javni red in mir je kršil nekdo v zasebnem prostoru v Medvodah. Verjamemo, da je bil tokratni skromen nabor kaznivih dejanj zgolj zatišjem, zato še vedno velja, da pazite na svoje premoženje, saj policisti opažajo porast vlomov na celotnem območju policijske uprave Ljubljana.
Še vedno velja opozorilo voznikom, da bodite pazljivi na cesti, še posebej v okolici šol. Obveščajo pa vas še, da bodo med 11. in 17. septembrom poostreno nadzirali uporabo varnostnega pasu. Gledali ste četrtkovo informativno oddajo. Prijeten četrtko večer vam želim še naprej in seveda nasvidenje do prihodnjič. Lep pozdrav.